Pozdrav vsem obiskovalcem naše spletne strani in sledilcem na uradnih profilih družbenih omrežij. Po zadnjem treningu pred Savinjsko-Šaleškim derbijem je pred rumeno-modrim objektivom naš zvezdni nogometaš Nino Pungaršek. Nino, čaka nas dvoboj z velenjskim Rudarjem, še kako so živi spomini na lansko sezono, ko smo prav proti knapom pravzaprav zapravili evropsko vozovnico tule na stadionu Zažele. Letos pa jim nekako vračamo, nekoliko za šalo, nekoliko za res, in jutri še ena takšna priložnost. Ja, res je, jutri je nova priložnost, mislim, da jo moramo maksimalno izkoristiti. Res je, da so neugodni, to so tudi lani že pokazali, letos pa niso nič slabši. Nino, jasno, ne bova izdajala, kdo je pripravljen za obračun in kdo ni. Je pa jasno, da bomo morali zaigrati brez osrednjega branilca Žana Zaletela, ki bo prestajal kazen kartonov. Ja, vsekakor bo to v bistvu manjši hendikep, ampak vseeno mislim, da so fanti v zadih, ki so pripravljeni dati svoj maksimum in pač nadomestiti vsakega manjkajočega, tako da mislim, da ne bo večjega problema. Manjkajočega oziroma manjkajoče bi lahko nadomestil tudi kak glas oziroma kak par rok več. Poteza uprave kluba vrhunska, vsaj takole po mojem mnenju, vstop prost, pričakujeva precejšnje število celjskih ljubiteljev nogometa, ki nam lahko pomagajo do zmage in do na koncu konca evropske vozovnice. Ja, res je, fanti, pričakujemo čim večji obisk. Mislim, da je zelo pomembno, da nas pridejo spodbujati v čim večjem številu in da skupaj v bistvu dobimo te tri točke, ki si jih želimo, pa potem gremo odigrati eno tekmo v soboto.